policijski avto pred mano, oziroma marica, naravnost ne more iti, dobenega smerokaza ne da, ali gre na levo ali na desno. Jaz grem na desno, kot se vidi tukaj, policija pa ne. P06766. Očitno zakoni niso enaki za vse. Če bi mene dobil brez smero kaza, bi morala kazen plačati. Tile frari pač ne, a ne? Ok. Aha, pa prej lepo pri prejšnjem traffic lightu se na desen pas postavil, šel je pa na levo. No, evo. Ja, vidimo, kam bo tukaj šel. Tudi brez smero kaza. Jaz grem recimo naravnost. Držim varnostno razdaljo, s tem, da vidim še njegov blatnik. Pa me zanima, kam bo šel. Ja, dragi moji, policisti niso tako pošteni, kakor se navzven kažejo. Oh, se znajo biti prijazni, se znajo biti hinavski, ampak to je hinavščina. Takrat, ko treba pa svojo res zaščititi, bo pa naredili vse, da jo bo zaščitili. Vključno z laganjem, manipuliranjem, potikanjem in vse, kar je negativnega. No, da vidimo, kam bo šel. Res zanima. Ne mi reč, na desno gre. Brez smerokaza. Wow. Bravo, slovenski policisti. In vi zahtevate višje plače. Zakaj že? Zakaj že? Zato, da ne upoštevate zakonu, da vi bi morali biti slovenskemu narodu vzor. A ste? Odkar sem na cesti 3 leta pa pol, nisem od vas imela dobenega vzora. Še to ne, da me ne znate klicati, kako se kliče. Jaz nisem gospa Taja, ampak sem gospa Portman. Pa tudi Taja nisem za vas. Pa kako si, tudi nisem za vas, ampak sem kako ste. Lep pozdrav, slovenska policija!